Chucky, pero amor, no, chelado, dol. Gerbred Alfio me atreve a dar capo, dol. Alfi, li, ja sam tu iz Štajerca. To se čuje. Ja. Zlate, srebrne, pa neke platinaste smo že podelili, diamantno pa lahko dobiš samo ti. In jaz sem najbolj ponosen... ...da ti lahko to izročim jaz. Ker nikoli verjetno nisem si mislil, da bom lahko taki legendi nekaj takega podaril. In moram ti povedati, da toti humor pa muziko, ko jo nosim v srcu, si ti en del krivde, da jo imam takrat. Hvala ti, Saša. Hvala lepa. V imenu ansambla mojih fantov, ki so tukaj zraven mene, se iskreno zahvaljujem in upam, da bo ta moč glasbe ostala. Kajti jaz mislim, da Slovenijo, tudi Slovenci, drži glasba po konci slovenska in mislim, da se s tem strinjate. Vrnila se je moč glasbe, narodno-zabavne glasbe. Upam, da se bo nekoč tudi vrnila moč zabavne slovenske glasbe. Ta plošča bo pa na vidnem mestu visela v Jeranini drugo leto, ko bomo otvorili muzej. Upam, da boste kdaj prišli v Jeranino in pogledati vse tisto, kar se mi je nabralo v 58 letih. Hvala lepa in do tistega dneva in lep pozdrav. Vsem skupaj želim prijeten december, prijetne božične praznike, da bi jih priživeli v krogu svojih najdražjih, svojih prijateljev in svojih tistih najdražjih, s katerimi ste vedno skupaj. In seveda, to, kar sem letos čutil, po vseh letih, želim vam obilo, obilo zdravja. Hvala lepa in... Lahko noč.